Boštjan, pozdravljen. Že. Iraške sile so ob pomoči številnih zaveznikov sprožile ofenzivo za mesto Tikrit, ki ga že mesece nadzoruje skrajna sunitska milica Islamska država. Je tokratno posredovanje proti IS drugačno od prejšnjih? Zdi se, da je. Ne. Mal prezgodje po recimo 24 urah ali pa 25 urah ofenzive reči, da je to nekaj povsem drugega, ampak glede na to, kdo je vse vključen, ne, kakšna je tako, bi rekel, zelo pisana koalicija, kako se je krenilo, kje se je krenilo in predvsem kdaj se je krenilo, pa se zdi, da to ni zgolj ena izmed operacij, ki smo bili v zadnjih 3-4 mesecih priča kar nekaj, ampak deluje kot organizirana in še zdaleč ne samo iz Bagdada vodena operacija. Ne. Danes ali pa jutr ne bi se vsaj približno 30 tisoč iraškim vojakom, vladnim silam, približno 5 tisoč pripadnikom različnih šiitskih milic in nekaj 100 elitnim pripadnikom iranske vojske iz brigad Quds pridružili tudi koalicijski bombni napadi. Ne? Ob tem je v zraku že iraško letalstvo in zdi se, da je praktično, da so vsi resursi, ki jih ima Irak s svojimi širšimi zavezniki, gre za zelo nenačelno koalicijo, ne? Irana in Združenih držav na iraških tleh, proti islamski državi, neposredni posledici ameriške zunanje politike, da so tukaj in zdaj vsi uporabljeni. Ne? In ravno zaradi tega predvidevam na nek način, da bo tegne biti zelo krvava bitka, ne? Ki bo trajala, ki se na nek način še ni zelo dobro začela. Danes, kar vidimo je, da so neka predmestja Tikrita v provinci Selahadin zasedena, ampak temu se reče v vojaški terminologiji taktičen umik, tisto, kar je naredila islamska država do zdaj. Ne? Do neposrednih velikih spopadov se še ni prišlo, je pa to resnično specifično okolje, to je, kako bi rekel, središče tako manga sunitskega trikotnika z absolutno večinskim sunitskim prebivalstvom, ki invazijo vladnih sil razume v globokem kontekstu sektaške vojne in to razume sovražno. In upa si trdi, da velika večina prebivalstva nikoli nikdar iraških vladnih sil, ki so konc koncev svojim zelo na nek način predvidljivim, hkrati pa tudi smešnim umikom več divizij iz Mosula lani junija pred islamsko državo tudi povzročile ekspanzijo islamske države po Iraku. Ne? In bojim se, da to pelje en tako zelo, zelo, zelo intenziven konflikt, ki bo trajal. Omenil si sunitsko prebivalstvo. Kako bodo po tvojem mnenju sunitska plemena na svojem ozemlju sprejela šiitske milice in iranske elitne enote? Se bodo pridružila, ne vem. Mislim, da že v samo vprašanje ponuja odgovor. Jaz sem pripričan, da se nikakor ne bodo poslušala želje predsednika vlade iraške in kar odložila orožje in s tem, bi rekel, pristala na neko amnestijo na nek način, češ, ne, neki časa ste sodelovali z islamsko državo, zdaj pa dajte orožje stran in bo vse v redu. Ne. Nasprotno, sunitske milice, sunitska plemena v tem delu Iraka, kot že rečeno, dominirajoča večinska, so že vrsto let žrtve strašne marginalizacije, nasilja, tako ekonomskega kot vojaškega, vsakogar, ki pride tja v tem trenutku, še posebej pa šiitske milice, razumejo kot sovraga, kot veliko pretnjo, kot nekoga, pod katerim se bodo borili. Treba je vedeti, da praktično v sunitskem trikotniku vse od sredine marca 2003, ko se je začela ameriška okupacija, ne, Iraka, praktično poteka vojna. Ta sunitski trikotnik, v katerem sem med vojno preživel kar velik čas in bil v popadcu Tikrita v mestu samem, ne, na isti dan, že takrat je bilo to edino mesto iraško, kjer sem bil, pa sem, ki je padlo, ne, v ameriške roke in samo v Tikritu je bilo že na dan paca čutati veliko sovražnost do okupacijskih sil. Ne. Drugje je bilo to neke vrste taktičen umik, neko razmišljanje, kaj prihaja, tam pa je bil nemudoma čutati odpor. Ne. In ta odpor je nekako zapisan v lokalni DNK. Lokalni DNK je pa DNK, kako bi rekel, Sadama Huseina. On ni bil rojen, kot mnogi mediji pišejo in poročajo v Tikritu. Rojen je bil v vasi približno 20 km od tam. Tikrit pa je kasneje postal, ko je on prišel na oblast, jedro njegove oblasti, njegovih varnostnih sil, od vojske, policije, tudi varnostno-obveščevalnih služb. Iz tega je črpal večji del svoje moči in konec koncev ga je ameriška vojska po nekaj mesecih iskanja
ob reki Tigris v neki luknji blizu Tikrita, torej blizu njegovega simbolnega in resničnega doma decembra 2003 tudi našla. A ne? In v tem delu Iraka se je tudi začel po leti 2003 upor proti ameriški okupaciji. A ne? V tem delu Iraka skupaj s provinco Anbar je zrasla tudi tako imenovana Al-Kaida za Irak in Mezopotamijo. Al-Kaida, ki je nek, ko bi rekel, pretekmovalec, lokalna franšiza Al-Kaide, ki je nekakšen pretekmovalec današnje islamske države. A ne? In ta islamska država, kot rečeno, je celostno sunitska. A ne? In sunitska plemena, ki so v tako imenovani akciji Awakening, prebojenje v letih 2007-2008, ko so Američani praktično plačali sunitske milice, da so delali z njimi proti Al-Kaidi in ostalim skrajnim skupinam, so se naučile lekcijo. Ne? Takrat so delale proti svojim interesom in bile na nek način preko poetic justice prevarane. Ne? Ostale so brez stika z oblastjo, ki je bila 23 let pod Sadamom Husajnom v celoti njihovih rokah. Potem, ko je Sadamova oblast padla, ko je so konc koncu po nekih letih ameriške vladavine, ko so ti učili, pa je to postala tako rekoč šiitska diktatura. A ne? Ker je postala šiitska diktatura, se je začel velik maščevalni pohod na vseh ravneh proti sunitom. Ja, ni možnosti, da suniti kakorkoli pristopijo k večinski šiitski vladi. Se pravi, to je v bistvu zdaj na nek način nov poligon za zaostritev šiitsko-sunitskega konflikta? To je taktično v zadnji detalj izdelan poligon drugega kroga iraške državljanske vojne. Če se vseeno vrnemo nazaj na ofenzivo, kaj je bil povod za njo? Ali so iraške sile ob pomoči zaveznikov naposled strnile vrste ali islamska država izgublja vojaško moč? Težko je reči, da islamska država izgublja vojaško moč. O tem ne vemo dovolj, da ne vem, in pa tudi ne vemo dovolj, da bi lahko presojala. Ne? Dejstvo je, da ISIS je bil nekako narekovaj hranjen strani koalicijskega posredovanja, imel kar precejšnje izgube v različnih odprtih frontah s Kurdi, tako v Siriji kot v Iraku. Ne smemo pozabiti na padec Kobanija, padec v kontekstu islamske države na osvoboditev Kobanija strani Kurdov, ki ga islamska država že zasedla, praktično skoraj cel ga zasedla, pa ga potem izgubila in doživela tam do zdaj, do danes, največji simbolni poraz. Ne? In preko Kobane in tudi preko nekih drugih front v sirskem Kurdistanu na ta način ni uspela povezati tistega, zaradi česar je praktično krenila v ofenzivo na Kobani. Svoja ozemlja, ki jih obvladuje v Siriji in svoja ozemlja, ki jih obvladuje v Iraku. A ne? To bi potem praktično ustvarilo zelo koherenten in koheziven samooklicani kalifat, ki bi konec koncev le to lahko s časoma dejansko tudi postal. Na ta način je ISR ranljiva, zato ker je razpršena. Ne? Ampak ravno ta razpršenost je vojaško tudi njena prednost. Težko je zadeti razen Rake v Siriji, ki je njen pač center, njene resnične vojaške centre moči. Nikjer na velikem prostoru ni, na jasnem prostoru ni velike koncentracije vojaške moči. A ne? In zato je treba pogledati na iraški zemljevid in videti, kako poteka ta glavna prometnica iz Bagdada preko Tikrita proti Mosulu. Ne? Tikrit je v primeru paca zgolj odprtje vrat na poti do Mosula, tiste velike ključne fronte boja proti islamski državi. Se pravi, v bistvu Mosul je na nek način neko središče islamske države v Iraku. Mosul je pomembna točka, ki onemogoča delovanje Iraka kot enotne države. Hkrati vzpostavlja mejo med severnim kurdskim delom Iraka, med iraškim Kurdistanom, med sunic, do zdaj še kar zelo kohezivnim in enotnim sunitskim delom, in ki pa pač ima svojo mejo, na nek način lahko rečemo, v severnih predmestjih Bagdada. Zemljevid post Iraka, Iraku država, po mojem mnenju, obstaja le še na zemljevidu, a ne? Podobno velja za Sirijo. Je nekako že narisan, je razdeljen na tri dele. A ne? In to je zadnji poskus za širitev
oziroma za utrditev vpliva centralnih oblasti. Če ta ofenziva oziroma boj proti islamski državi v doglednem času ne bo uspešen, Irak nikoli več ne bo deloval kot enotna država. Je pa pač ob tem si potrebno postaviti vprašanje, zakaj bi to sploh moral. Ne? Želja po enotnem Iraku v tem trenutku lahko povzroči bistveno več konfliktnosti, smrti kot nek dogovorna pot v razgraditev. Ob že tako intenzivnem spreminjanju mej v celotni regiji. Najlepša hvala. Hvala tebi.